Kobariški gasilci so Fiatov tovornjak dobili takoj po drugi svetovni vojni. Dobro desetletje je bil v službi, potem pa so ga prenehali uporabljati. Začetek 70-ih so ga spet usposobili za vožnjo in postal je njihov zaščitni znak. A kljub skrbnemu vzdrževanju je prišel čas za njegovo obnovo. V Posoškem razvojnem centru so v okviru projekta Walk of Peace iz programa Interreg zanjo dobili 85% sredstev, 15% pa je primaknila občina Kobarid. Za obnovo so razpisali javni natečaj in delo zaupali trboveljskemu Eko-N Auto, kjer so Fiata v letu in pol temeljito restavrirali. Obdržali so večino izvirnih delov, kupili nekaj originalnih, več delov pa so dali izdelati, če se je le dalo, domačim podjetjem. Pnevmatike, na primer, pa so po naročilu ulili Britanci. Preden so vozilo po obnovi naložili na prikolico, je Cadorna, kakor ga ljubkovalno kličejo, gladko vžgal. Fiata 15 TER so kot prvo serijsko vojaško vozilo izdelali za tehnično enoto letalstva italijanske vojske. Tovornjak, ki je ostal v oborožitvi vse do leta 1940, so v obdobju 1911-23 izdelali v 26.000 primerkih v številnih variantah. Pred svečanostjo ob zaključku projekta so nas gasilci povabili na generalko, saj so se morali prepričati, da vse dobro deluje. 109 let star 4-litrski bencinski motor pred vžigom zahteva nekaj pozornosti. Priporočljivo je očistiti svečke in nujno v valje spustiti nekaj kapljic bencina. Potem gladko prime že pri drugem zasuku ročnega zaganjalnika. No, kurbla po domače. Marjan Lavrenčič je pokazal, kako se zadevi streže. Nesinhronizirani menjalnik ima ravne zobnike. Z motorjem ga povezuje sklopka v oljni kopeli. Ta se, zlasti hladna, ne ustavi popolnoma. Pri pretikanju v prvo ali vzvratno prestavo se škrtanju torej ne da izogniti. Gasilci so mi dovolili prevoziti krog po Kobaridu. Roke in noge so se mi sprva od razburjenja tresle, potem pa sva s Fiatom ujela ritem. Linija v sredini, sklop tako zdaj. Zdaj pride direktno naprej. Za mano je krog zapeljal še predsednik Sašo Rosič in Cadorno zanesljivo parkiral v paviljon. Preden so vrata zaklenili, so postorili, kar je treba ob koncu vožnje, ter Fiata še malo pobožali. Ob slovesu smo bili prepričani, da Cadorna na svečanosti ne bo delal težav in za spomin posneli gasilsko fotografijo. Nanjo sem še kako ponosen, saj so mi povedali, da je ta avto vključno z mano vozilo samo 8 ljudi. Pa hvala za to izkušnjo in srečno vožnjo, gasilci.